Del umetnosti je tudi glasba in Mednarodni festival ustnih harmonik oziroma orglic je minulo soboto v Mokronog ponovno privabil številne ljubitelje tega glasbila. Letošnja izvedba je bila že 25. Letošnji festival je ohranil spletno različico, ki je bila mednarodno zelo pestra, saj so posnetke poslali tudi izvajalci iz Kolumbije in pa sobotni koncert v živo v Mokronogu. Na Dolenjskem odru je zaigralo 22 skupin in posameznikov. Prvič smo na letošnjem festivalu gostili tri orgličarje in prvič se nam je pridružil tudi orgličar iz Poljske. Doslej smo sicer predstavnika te države gostili na spletnem koncertu. Vsi nastopajoči so pokazali kar dober nivo, prav tako pa tudi vsi tisti, ki so nam poslali videoposnetke iz različnih koncev sveta. Še posebej smo ponosni na to, da se je festival nekako začel tukaj, v tej naši sredini, v naši lokalni skupnosti. S ponosom gledamo nazaj, nastane ta pečka. Na zadnjo soboto v februarju, ki so jo pred 4 leti razglasili za Slovenski dan orglic, ustnih harmonik, so orglice tako ponovno igrale narodne, umetne, popularne, klasične melodije. I have few days of holiday and I thought I will come to present my skills of harmonika. Tukaj v Mokronogu nastopamo že 10. Tako da smo bili zelo koražne in smo že na prvem, bom rekla, prvo leto, ko smo igrali skupaj, nastopili tudi na tej prireditvi, ki nam je zelo pri srcu. Za ta festival vem že dolgo, pa zaradi vseh okoliščinah in zadev sem šele drugič zdaj, ampak res uživam tukaj, fajn atmosfere, fajn ljudje, res je super. Sem že dvakrat bil, posebej enkrat je bilo online zaradi COVID-a, lansko leto in koncept, energija in tudi Miro Božič, ki je selektor. Ne. Jaz čutim to kot skoraj da osebno dolžnost, jaz sem bil na tem prvem festivalu. Zame so orglice tudi en simbol, dajte, mi nismo zelo velika država, znamo pa z majhnih stvari velike narediti in orgelce so en tak inštrument, ne rabimo nujno klavirje ali pa orgel, da lepo zračje naredimo. V sklopu letošnjega festivala bo oktobra, ko bi praznoval svoj rojstni dan, idejni oče festivala Stane Peček, še koncert s povabljenimi orgličarji.